kako se vam je zdela recimo pač ta izbira? Ja, kar v redu, ne? Kar precej je tega, ampak prav je tako, da se odločimo prav za nas. Ja. Seveda se udeležim vseh volitev, to je le praznik demokracije, tokrat pa sploh, ker se po 11 letih menja lokalna oblast, če tako rečem. Želim jim vse dobro, upam, da bodo pravi zvoljeni in da bo Krško lepo in boljše mesto.